Na srečanju so se družili obrtniki iz občin Dolenjske Toplice, Mirna Peč, Novo mesto, Straža, Šentjernej, Škocja, Šmarješke Toplice in Žužemberk. Najvišje priznanje, zlati kljut za 45 let delovanja obrti, je prijel Mirko Gazvoda. Ta prvo mora biti človek potrpežljiv, vztrajen, pa priden predvsem, pa nekje prideš do tega. Na srečanju so podelili tudi priznanje obrtnikom za 10, 20, 25, 30 in 35 let delovanja v obrti. To je naš praznik, tukaj se srečamo obrtniki in podjetniki in v bistvu čestitamo za vse zaslužene dosežke, nagrade v teh letih. Jaz mislim, da obrtniki, ne samo tu, v tem okolju, obrtniki so posod po Sloveniji uspešni, saj zato so tudi preživeli to krizo. Seveda pa moramo reči, da bi bili še bolj uspešni in seveda še več zaposlovali, več dali na inovacije in seveda še bolje razvijali, če bi imeli soporce države. To je bil tudi izredno pomemben dogodek za Mirno Peško občino in njihovo novo dvorano, v kateri so prvič gostili tako velik dogodek. Mi smo veseli, da se je obrtna podjetniška zbornica odločila, da ima letošnje srečanje pri nas, kajti na ta način smo tudi obrtnikom lahko pokazali, kaj smo v naši občini v zadnjem času zgradili in pa tudi mogoče malo preizkusili prvo večjo prireditev v tej športni dvorani. Posebni priznanji za delo v obrtno-podjetniškem sistemu pa sta prejela domačina Marjan Golob in Gregor Parkel.